Pomurskem dnevniku danes poročamo o nagradah. Murski val namreč vsako leto izbira Pomurko in Pomurca leta. Koga ste izbrali danes, poglejte v Pomurskem dnevniku. Obenem poročamo o pogovoru s poslancem Jožefom Horvatom, o kalejdoskopu, nastopu otrok Mursko-Soboškega vrtca. O nenavadni nesreči pijani voznik se je namreč zaletel v policijsko vozilo. Podjetje Ljutomersko, Klingrad, je prejelo prestižno gospodarsko nagrado. Pogovarjali smo se tudi s strokovnjaki za pogodbe in predstavili razlike med podjemno in avtorsko pogodbo. Več v Pomurskem dnevniku vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.